Večkrat se lahko zgodi, da se kdo težko spravi spovedi, preprosto zato, ker se zaradi nekega strahu ali sramu pri sebi misli, kaj si gospodnik mislil, ko že toliko in toliko časa nisem bil pri spovedi, ko imam mogoče take in take težke grehe. Kot da je spovednik tisti, ki bi ne vem kaj seciral ali pa moraliziral ali pa moralno vrednoto. Pomeni, da morda lahko tudi narobe razumemo zakrament spovedi, ker tisti, ki je, je Bog, sveti duh, ki deluje po spovedniku. In tako kot se zdravnik na urgenci ne zgraža nad razmesarjeno roko, nogo ali kakorkoli že poškodovanim človekom, ampak ga skuša čim bolje in čim hitreje ozdraviti in spraviti v normalno stanje, tako je tudi spovednik v taki vlogi, da vidi tisto ranjenost v duši, v človeku, v odnosih in da je on tisti posrednik Božjega usmiljenja, da prav v zakramentu spovedi posreduje to odpuščanje, Božje usmiljenje, Božjo tolažbo, Božje zdravljenje ran.